Ko govorimo o delu hipnoterapevta, se pogosto osredotočamo na tehnično znanje in sposobnost pomoči klientom. Vendar pa je za resnično učinkovito hipnoterapevtsko prakso ključnega pomena tudi osebna transformacija hipnoterapevta. Razumevanje in doživljanje lastne preobrazbe je temeljni korak k bolj globokemu in empatičnemu delu z drugimi. Zakaj je v bistvu lastna transformacija pomembna? Razumevanje procesa, doživetje lastne transformacije daje hipnoterapevtu globje razumevanje procesov, ki jih doživljajo njihove stranke oziroma klienti. Osebna izkušnja sprememb in izzivov omogoča večjo empatijo in sočutje do klientov. Terapevt, ki je sam doživel preobrazbo, deluje bolj avtentično in verodostojno pri svojem delu. Stalni osebni razvoj je ključen za ohranjanje profesionalne svežine in rasti. In kako doseči lastno transformacijo? Redna osebna terapija, meditacija ali druge oblike samorefleksije pomagajo pri razumevanju lastnih vzorcev in prepričanj. Nenehno izobraževanje in učenje novih veščin prispevata k osebni in profesionalni rasti hipnoterapevta. Prakticiranje tehnik, ki hipnoterapevt uporablja s svojimi klienti, je pomembno za razumevanje in izboljšanje samih tehnik. Delo s supervizorjem ali mentorjem lahko ponudi dragocene vpoglede in podporo na poti osebne transformacije. Lastna transformacija hipnoterapevta ni le korak k profesionalni uspešnosti, temveč je bistvena za resnično razumevanje in pomoč strankam. Hipnoterapevti, ki so predani svoji osebni rasti in razvoju, so bolje opremljeni za spodbujanje transformacije v življenjih svojih strank.